Umrl je venezuelski predsednik Hugo Chavez. Venezuela je država v Južni Ameriki, ki jo je pokojni predsednik vodil kar 14 let. Chavez je pred enim letom zbolel za rakom in sinoči v 59. letu starosti umrl v bolnišnici. Chavez je bil med prebivalci zelo priljubljen. V državi so razglasili 7-dnevno žalovanje, do novih volitev, ki bodo čez en mesec, pa jo bo vodil podpredsednik države.